Andreja Tomašič. In predlagam, da kar začnemo, kajti z nami so že tukaj na odru glasbeniki, mladi harmonikari iz glasbene šole Karol Pahor Ptuj, pa najbolje, da se kar sami predstavite. Jaz sem Mojca. Uroš. In Jure. Tako, vi ste pripravili kar nekaj zanimivih skladb za nas. Tebe so baje določili, da boš povedala katere, ne? Vlaka Mogo, Mexican Pet Dance, Jingle Bells, Slade Marcer in Tonci. Prej, ko sem prebirala vaša imena tam v zadju, sem zasledila, da se dva enako pišeta. Brat, sestra? Uroš. Ja. Brat in sestra, ne? Kateri bolj pridno vodi? Uroš. A res? Mi smo punce bolj pridne? Ja. Potem pa kar izvolite. Thank you.
Ja, to so bili dvojica Uroš in Jure, hvala, fanti in dekleta, iz glasbene šole Karol Pahor Ptuj. Naša Mateja.